Predstavljate si, da naš planet kroji veriga, v kateri ima vsak člen točno določeno vlogo in celota lahko obstaja zgolj skozi obstoj vsakega izmed njih. Vse temelji in je odvisno od ravnovesja. Človeku, ki je prav tako del celote, pa je uspelo spremeniti podobo te verige v svoj prid. S tem na začetku ni nič narobe. Težava pa se pojavi, ko postanejo nekateri deli celote preobremenjeni, drugi pa zanemarjeni. Ura sveta bije v ritmu izkoriščanja posameznih členov verige. Ti nam namreč omogočajo udobje in napredek, a nas krati kot dvorezni meč zavezujejo k njim samim, tako da smo postali odvisni od njih. Nekatere ljudi, ki ne povedujejo apokaliptične katastrofe, označujemo za paranoične pesimiste, kljub temu, da pred 10 leti še najbolj črnogledi pesimisti niso napovedovali, da se bo ledena odeja dan danes telila tako hitro. Kaj pa vi? Si upate pomisliti, kaj se bo zgodilo, ko bo člen v verigi popustil? Obstaja pa tudi druga pot. Rešitev se skriva v osnovnih elementih žive materije. Tudi to so členi v verigi. Le da so ti nezlomljivi in nas ne bodo pustili na cedilu, če jih bomo le uporabili pravilno. Seveda s seboj prinašajo tudi tveganja, a kljub temu so najbolj zanesljiva pot do ponovnega ravnovesja v naravni verigi.